Trdoživi, kritični, prleški alternativci, dežurni krivci. Umreti ne smeš, ne? To je prvi pogoj, da se lahko tako dolgo skupaj. To je dejansko hranjenje duše. Mi smo strašno demokratični, kar je včasih zelo težko, ne? Kaj češ boljše, kot skozi glasbo povedati, da je narobe, ne? Po 21 letih se krivci vračajo v Ištekane. Ful se dobro čuje, smo se res potrudili, da smo ful obrnili komade. Svoj trdi, zrnati zvok bodo razstelili v čisto akustiko ter dodali spremljevalne glasove, harmoniko in violino. V akustiki lahko malo bolj nekak čustveno zapojem. V ponedeljek ob 20. Vnovič na kraju zločina. Ištekani dežurni krivci.